No, co kaj dogaja, gostimo pevko in glasbenico, ki se po dolgem času vrača na naše odre in to v povsem novi preobleki. Z nami je Tina Marinšek. Tina, dobro večer, živijo. Dobro večer. Živijo. Zdravo. Valjda te poznamo kot pevko v skupini Tabu, glasi v oddaji emisija Eurovizija, zdaj pa po 9 letih se vračaš kot samostojna izvajalka. Zakaj 9 let? Kaj si tako dolgo čakala? Zakaj si prišla nazaj? Ne. Zakaj ti tako dolgo ni bilo nazaj? Ja, malo je mogel miniti stvari. Malo sem si mogla odpočiti, pa hkrati tudi narediti stvari, ne. Saj nisem prej imela svoje muzike sploh, tako da sem si vzela za to čas. Pa tudi saj sem bila v bistvu prisotna, ampak zdaj sem z nekim konkretnim izdelkom. Olala. Hvala lepa. To sem vam prinesla. Še vedno CD. Ja. Super. Za v avto. Koliko se je glasbena industrija spremenila v teh 9 letih? Glasbena industrija? Ali pa ne, scena, no. Štekam, ja. Pa je, pa ni, no. Po tvoje. Ja, Kaj se je hkrati... spremenil? Veš kaj, jaz sem zdaj tako bolj samostojna, nimam niti založbe ali vse delam sama, tako da za mene je marsikaj drugače. Drugače pa jaz mislim, da je še kar podoben dosno, kakor zdaj vidim, ko grem svet naokrog. Ostajajo stvari take, kot so bile. Izdala si torej prvo solo ploščo z naslovom Potovalka. Si pa delala material v času, ko nisi bila prisotna na odrih. Kako si pol preverjala, so komadi v redu? Si sledila svoji intuiciji, si dajala komade poslušati svojim prijateljem, glasbenikom? Ja, svojim definitivno, staršem tudi, dokler sta bila še živa, tako da neki komadi so res že kar stari oziroma so res nastali 9 let nazaj. Dolg časa sem rabila, da sem sploh komu kaj pokazala, zato ker sem totalen začetnik v tem. Prej namreč nisem nikoli še naredila svojega komada, svoje pesmi in sem bila zelo previdna, pa kar nekaj sem jih mogla narediti, da sem pa rekla, ok, tale mi je pa dober, kaj pa če bi komu pokazala. In pol ta small steps oziroma mali koraki, pa je prišlo tudi do kakega poslušalca, ki je pol rekel, oj, to je ful dober. Pa sem jaz rekla, ok, pa bomo kaj ne pokazali. Veliko si se menda selila med nastajanjem albuma po Sloveniji. Kje si se najbolj počutila? Kjerem koncu? Kaj pa vem, veš kaj, vedno sem tako nekje v naravi, tako da je pravzaprav bilo vse povsod lepo. Slovenija je lepa dežela in se dajo najti kotičke, kjer najdeš mir pa navdih. Je naslov albuma Potovalka zato, ker si je ustvarjala na različnih koncih? Ja, in kupenih razlogov je, zato hkrati mi je lepa beseda, ki ponazarja tudi, se mi zdi, neko tranzicijo, mogoče med staro Tino in novo Tino. Svoj album si predstavljal v City teatru. 2 koncerta, mislim, da sta že za tabo zdaj 3. Kako se počutiš, ko je vsa pozornost na tebi? Ja, v petek je še 3. Veš kaj, zelo drugače je peti svoj material. Pač to je zdaj res, vsaka beseda je moja in jo lažje prezentiram. Mislim, hkrati sem tudi v času Tabujev postala kar profesionalc v tem, da poosebim besedilo pa da zinterpretiram. Je pa zdaj to druga štorija, no. Malo sem imela treme, tako dolg časa še vseeno me ni bilo res na ta način, da je vsa pozornost na meni, zdaj jo je še več, ker je to moj material. Tako da prvi koncert sem bila kar tako malo bolj vase potegnjena, pa kako da smo na vajah. Pol ta drug je bil pa že malo bolj jasen, pa... Ta 3. bo pa špica. Ta 3. bo pa rock'n'roll. No, kako pa si pristala v rock'n'roll vodah? Bila si zelo mlada, ko si postala nova pevka pri Tabujih, ne? Ja. Kako se je to zgodilo? 18, 19, 20 let, pri 18 sem back vokale začela za njih pet. Tako te pele, tako pride in tudi sem vesela, da se je tako zgodilo in da je ta moja pot bila takšna, kot je bila. A bi zdržala ta tempo še danes, recimo? Ste ga imeli? Špijali zdaj, ko si praktično pred 60.
Je rock'n'roll za 20-letnike samo. Ja, lažje, sigurno. Mislim, se zdržiš, ampak se tudi po parih letih že takrat sem se naučila, da to ne bo šlo. Ne glede na to, koliko si mlad, pač rabiš spanec, rabiš mir, rabiš se regenerirati. To v nedogled ne gre. Ne gre. No, na novem albumu ni duetov, si pa pred leti posnela en znan duet z Zlatkotom, ne? Ja. A si za foro, pa ga malo predelamo, pa gremo skupaj na malo teraso, pa ga zapojemo. Ok, z veseljem. No, potem pa predlagam, da se pripravita. Tina, hvala za obisk v našem studiu. Želim ti veliko razprodanih, sproščenih koncertov, da bi se počutila res v centru najboljš. Hvala in to je lepa. to. Hvala za obisk. Hvala vama. Hvala, gremo.